Dobrodošli v Šokcastu. Moje ime je Petra Kalan in to je prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od vsebine. Danes gostim televizijsko voditeljico, novinarko, strastno kolesarko in maratonko, knjigoljubko in še bi lahko naštevala. Z mano je Katarina Braniselj. Lepo pozdravljena. Živijo, Petra. Res sem vesela, da si se odzvala povabilu, pa mogoče takole na začetku poveva, da se že odprej poznava, da se bova tikali. Se spomniš, kako sva se spoznali? Čisto prvega stika se ne spomnim, ampak ja, poznava se iz časov mlajšega dežurstva na televiziji Slovenija. To so bili tisti časi, ko smo bili vsi 15 let mlajši, kot smo zdaj. Ja, ko smo dejansko začeli obe, jaz in ti, čisto na dnu. Pač pokrivali, tako kot bi mogel vsak mlad novinar začeti, pa danes ni več tako, se mi zdi. Torej, da začneš pokrivati sliko, da spoznavaš to novinarstvo prek ljudi, ki so res dobri v tem, kar počnejo. No, dejansko si me uvajala ti na RTV en dan. Res na zunanjo, ampak potem sem po spletu na okoličnim šla notranjo, ampak uvajala si, ne, bila si zelo prijazna. To je dobro. Tako da dober prvi vtis. Kakšni pa so sicer te tvoji spomini na Kolodvorsko? Koliko? 13 let? Ja, 12-13 let sem bila na Kolodvorski, na televiziji Slovenija in jaz imam v resnici res lepe spomine. Vse, kar o novinarstvu vem in znam, sem se skoraj da naučila tam. Ne toliko z nekimi sistemi mentorstva in podobnem, ker to moram kar reči, da povsod malo šepa, pa tudi v javnem mediju, ampak mi smo bili pač vrženi in smo morali splavati. Zdaj, edino, kar je bilo, res smo postopno gradili to. Od mlajšega, starejšega, dežurnega novinarja, potem novinarja na terenu, voditelja jutranjih poročil. Nekako en tak sistem je, da nisi mogel kar priti, tako kot se mogoče zdaj kdaj zgodi na pozicijo dnevnika. Jaz vedno pravim, dnevnik so veliki čevlji in je treba tresočo roko, kot pravijo, tam sedeti, pa nima občutka, da se vsak trenutek vsi tega zavedajo ali zavedamo. Drugače pa ja, jaz imam čudovite spomine, jaz sem tam tudi stkala izjemno lepe vezi z ljudmi, spoznavala ta poklic, Kolodvorski sem hvaležna za nešteto terenov, nešteto izkušenj, nešteto znanstev, ki jih sicer ne bi imela. Ne vem, tudi enih takih življenjskih izkušenj od tega, ne vem, da sem bila v prvem begunskem valu na Obrežju. Še danes me stiska, ko se spomnim tistih otrok ležati na plastičnih vrečkah. Jaz sem bila v bundi, pa me je zeblo. Ne vem, potem pa prijetne stvari, kakšne košarkarske tekme, ki sicer ne bi prišla tako blizu, pa ljudje, ki so presegali svoje meje. Jaz sem veliko prispevkov o teh ljudeh naredila, ni važno kje, ali na športnem področju, ali na področju kulture. Ne vem, če se lahko dotakneš rokopisa Franceta Prešerna ali pa ga vidiš takole na lastne oči, jaz sem ga. Tako da jaz imam krasne spomine na terene in tudi na ljudi. Kako težek je pa potem bil ta razhod z RTV-jem? Izjemno, jaz bi lagala, ampak bom zelo poštena, sistem javnega sektorja ne dopušča, da bi človek z najemnino v Ljubljani relativno dobro živel. Oziroma, ja, sploh preživel. Bodimo realni, najemnine v Ljubljani so 500 evrov višje za zelo majhne kvadrature in je zelo težko živeti s plačami, ki so zelo malo višje od povprečne slovenske plače ali pa tam. In ne gre, včasih moraš v življenju narediti kaj zaradi tega, da lahko preživiš, ne glede na to, kje pustiš srce. Jaz vedno pravim, da pri službah je tako, prve verjetno ne pozabiš nikoli. In jaz ne glede na to, kam bom šla, pa zelo rada hodim v službo sem, kjer sem zdaj, imam krasno ekipo, odlične mlade punce, smo res prav tako povezan tim, ker smo majhni, ampak nekje pač pustiš srce, nekam pa hodiš v službo. In jaz lahko za televizijo Slovenija rečem tako, da vedno, ko grem mimo hiše, grem z enim takim cmokom. Še zdaj se mi kar malo solze nabirajo. Jaz sem šla zelo težko. Pa mogoče puščaš odprte možnosti, da se še kdaj vrneš? V življenju živi tako, da se ti vrata odpirajo in ne zapirajo. To je moj moto.
tudi na televiziji Slovenije, jaz upam, da nisem pustila slabega vtisa, tako da mogoče se kdaj vrnem, ne vem, danes je prezgodaj, danes se ne bi še vrnila. Da ne bova zdaj tako čustveni, samo tukaj pred sabo imaš 3 predmete, prosila sem te, da prineseš 3 sebi ljube predmete. Pa me zanima, kaj si prinesla, oziroma prinesla si 4. Zaradi tega, ker se nisem mogla odločiti, pa ker nisva prej nič spregovorila o tem, če lahko imam 4, a ne? Lahko, evo, okay. Lahko. Mi dovoliš izjemo. Saj ta dva sta povezana, pa vzemimo to kot eno. To so moja jutra. Prinesla sem skodelico kave, prazna je. Ampak moj vsak dan se začne s kavo. To ni kar ena skodelica, jaz imam ful skodelic doma in skoraj vse sem dobila. Moje frendice in frendi hodijo po svetu, veliko več kot jaz in se spomnijo name in mi prinesejo ta iz Londona in mi je posebno ljuba. Kava z nje je zelo, zelo dobra, ne vem, mogoče zato, ker je skodelica težka in ko jo odlagam, ker pijem kavo v posteli, odlagam na eno poličko oziroma na en tak stolček, je manjša možnost, da se mi prevrne. In moje jutra so vedno povezana tudi s knjigami, mislim vedno, če mi le uspe. Zbujam se relativno zgodaj in probam brati vsaj 15 minut. In to je ena taka super knjiga, Stoner, kdor jo še ni prebral, jo močno priporočam. Jaz vedno rečem, da je to malo bolj moška knjiga, pač to ni ženski roman, roman za vse. Osnovno sporočilo se mi zdi, verjetno jih ima več, ampak to je roman o življenju slehernika, kar pomeni, da meni sporoča, da so najbolj preproste stvari najbolj dragocene. Tako da to knjigo imam izjemno rada. Kaj sicer rada bereš? Trenutno berem tudi od Johna Williamsa Cesar August. Berem rada knjige, ne osredotočam se na žanre. Še najmanj imam rada te plažne knjige, čeprav mi včasih zapašejo. Ampak, ne vem, rada imam knjigo, ki jo potem odložim, pa mi nekaj da. Kako naj rečem, zelo težko berem knjige, ki so slabo napisane, jaz temu pravim. Pač bodimo pošteni, knjig je malo morje in niso vse dobre. In ogromno dam na to, da je prevod bogat ali pa da je, pač pozna se knjige, ki so pisane v slovenščini, v izvirniku in so pisane, ne vem, Feri Najšček, Ločil bom peno od valov, ki je stilno tako bogata knjiga, ne vem, se mi zdi, ali pa Mazohistka, Katja Perret. Se večkrat vračaš k istim knjigam, jih večkrat prebereš, odkrivaš nova sporočila? Občasno. Stonerja sem prvič prebrala na Kubi, potem pa sem ga brala še 2-krat. Ne vem, če knjige me tako pokličejo, tudi knjigarni, impulzivno kupujem knjige. Imam en tak mini svoj projekt, vsaka plača ena knjiga, ker če imam denar za vse ostale neumnosti, imam tudi za knjigo in grem v knjigarno in malo tako pogledam in me dejansko knjiga, ki me pokličejo, vzamem, potegnem s police in jo kupim. Tako da se ne vračam zelo. So pa knjige, ki jih preberem. Mali princ berem non-stop, mislim velikrat v letu. Pride and Prejudice, Prevzetnost in pristranost sem prebrala večkrat in se mi zdi, da jo preberem tako na 2 leti enkrat. Iz Stonerja sem pol 3-krat, 4-krat prebrala, no se mi zdi, ja. Ok, greva naprej. Tole je iz maratona. Letošnjega Dunaj. To je maraton, ker sem imela verjetno najslabši čas, ali pa drugi najslabši čas, sem pa daleč najbolj trpela in ni obična medalja. V bistvu sem jo prinesla zaradi tega, ker se mi zdi pomembno, sporočilno, da je treba iti kdaj v življenju iz cone obdobja in da ti to prinese ful zadovoljstva. Jaz sem šla po eni poškodbi zelo malo treninga, kar ni ravno smart na ta maraton, ampak bila sem prijavljena, pred tem sem ogromno tekla in sem rekla, grem probat. Potem je bilo res težko. Od 35. kilometra bi vsako sekundo nehala in me šlo sem po glavi.
da sem nekje enkrat prebrala You will want to stop, don't. In mi je šlo sem to ves čas po glavi in res se nisem ustavila. Hodila sem enih 100 metrov vmes, ampak sem si za svet obljubila, da mi puls pade in potem bom skozi hodila. In je to meni dokaz, da lahko grem čez sebe, če je treba. In kadar dvomim vase, je kar kul, da pogledam to medaljo in rečem, pač mogoče se da. Maratoni se je treba potruditi. Tvoja velika strast. Koliko si že? 5. Ja, 5 velikih. Imam v planu še Chicago pa Valencijo letos, če mi bo koleno to dalo. Upam, da ja. Mislim, maraton je tako, jaz v resnici najraje tečem zase. Tekmam tako res rada. Ampak maratoni so pa eno posebno vzdušje je in se mi zdi, da me to tako me napolni z nečem, kar je večje od mene, da se pol rada vračam, tudi če trpim. Ne vem, če bi bil prvi maraton, ki sem ga pretekla, to je bilo v Ljubljani, ne vem, 2019, 2018, ne vem čisto točno. Če bi bil tako trpeč, kot je bil ta, dvomim, da bi se prijavila še na kakšnega. Sem pa imela prvi 2 maratonski izkušnji res lepi. In vem, da se da tudi lepo priti česa, ne. Če prav treniraš, pa veliko treniraš, sama vedno rada rečem, da treningi maraton ni sam po sebi toliko težak, če se pripraviš. Ta proces treningov je zahteven, veliko moraš žrtvovati, veliko moraš teči. Ne vem, jaz sem tekla 3 dni nazaj, v soboto, ko je res lilo, sem imela trening, pa sem šla, ker pač ne moreš prestavljati, ker ti dni zmanjka. In moraš imeti toliko natečenega, ne glede na to, da je fino delati gym, pa ne vem, jaz še kolesarem, pa kaj jaz vem, kaj še vse, ki mi je pač kul. Ampak ja, tako... Pa imaš prav kakšnega trenerja, ki ti pripravlja na to? Ne, nimam tako zelo mislim, ja, imam treninge napisane, jaz sem imela enega frenda, ki je zelo dober bil v teku in mi je nekako ene maratonske treninge oziroma mi je neke svoje treninge prepisal oziroma jih prilagodil name in se nekako držim teh treningov. Samo, če sem v boljši formi, malo časa spustim. Okvir pa je neka pospeševanja, variacije, dolgi teki. Seveda, to ni, mislim, je znanost, ampak si lahko tudi tako pomagaš. So neke knjige, pa tudi neki izkušenj imam, v bistvu od vseh športov najdlje tečem. Po mojem tečem od svojega 16. leta, tako bolj ali manj rekreativno. Kje pa je prišla potem ta ljubezen do kolesarjenja? Sem videla, da veliko tudi kolesarjem. Ja, kolesarim zadnjih 6-7 let. Ne vem, vsi okrog mene so kolesarjali in mislim vsi. Tako, precej fantov okrog mene je kolesarilo, takrat punc precej manj. In so mi vsi rekli, tebi bil pač tečeš, ampak kolo bi ti bilo pa še 100-krat bolj zakon. Na kolesu pa v kratkem času ogromno vidiš, lahko se spufaš do konca, lahko greš coffee ride in je pač res krasno. In jaz sem potem en dan se odločila, jaz bom to res probala, nisem niti probala, jaz sem kar kupila specialko. Pač ja, jaz sem Tejo Hauptmann, to je žena Andreja Hauptmanna, našega nekdanjega selektorja, pač športnega direktorja UAE, zdaj klicala, mi lahko svetujete za kakšen nakup kolesa, jaz o tem nimam pojma in je rekla, jaz mojo specialko prodajam. In sem šla, sem jo probala, mi je bila približno prav, mislim, načeloma prav, ja. In sem jo kupila in jo vozim še danes, ker mi je pač res kul. Ja, jaz sem prvič šla gor na kolo takrat. Si tudi navijačica, zdaj so naši kolesarji res? Ja, seveda. Ja, bila sem v Franciji. Za koga najbolj srčno navijaš? Mislim, to je zdaj zelo triki vprašanje, Petra. Pa bom poštena. Jaz najbolj navijam za Tadeja Pogačarja, ampak sem za vse naše ful vesela. Mislim, ne vem, če rečeva v tem vrhu, res Pogačar mi je kolesarski fenomen, no, iz tega vidika, ampak jaz sem strašno vesela, če Matej Mohorič zmaga Zanč mi je šlo tako na jok. Matej se mi zdi tudi tako res kul človek. Tudi njegova knjiga je zelo v redu, on jo je napisal. Mislim, ni on napisal, ampak o njem je. Zato sem vprašala, ker vem, da si sodelovala pri predstavitvi. Ja, Mohopedija. Odlična knjiga. Mislim, tako kulno. Tako da je... Za vse navijam, za Luka Mezgeca, mislim za vse. Kaj pa sicer, dobro, si strastna športnica, s čim se še ukvarjaš, kaj te še napolni?
ko imaš prosti čas? V bistvu tako pol počas, kar zmanjka časa. Tako, če malo bereš, pa probaš kaj pospraviti doma, pa kaj skuhati, pa iče na kakšen trening. Včasih kaj spečem, čeprav če dalje manj, ker pol bi vse pojedla, pač ni v redu. Pa to je v glavnem to, no. Ne počnem zdaj tisoč stvari, zaradi tega, ker se ti itak v življenju ne izide, ker te življenje itak prehiti. Že tako ima dan ful premalo ur in stajam zgodaj in skozi nekaj počnem do poznega večera in se mi zdi, da sem neprestanem v nekem ritmu, sam je ful težko. Služba, ki je kar nekaj časovno ti vzame, tudi ko nisi tam, malo razmišljaš, kdaj od njej sploh. Zdaj sem še urednica zraven in to je res obsežno. Mislim, moraš ves čas nekaj spremljati, kaj se okrog dogaja, ne samo v Sloveniji. Svet je velik, meni se zdi, da pozabljamo na to, da je svet velik, da je treba pogledati tudi izven naših meja. In potem še malo športa in ne vem, včasih rabiš tudi početi nič, kar v bistvu gre meni zelo slabo. Pa to znaš? Ja, ne, to mi gre zelo slabo, pač ni v redu. Ne znam se samo leči in nič početi, ker sem nervozna. Recimo, rada grem v kino, rada grem v kakšno gledališče, rada grem v opero, rada grem na koncert. To so še te stvari, ki jih počnem. No. Ja. Včeraj sem bila v Gardalandu. Ohranjaš otroka v sebi. Poskušam. Zdaj, v vseh teh letih novinarstva se je verjetno nabralo veliko zgodb, enih intervjujev. Jaz, ki sem malo raziskovala tebe, pa sem vseeno najdla eno malo bolj tako smešno, zabavno ali pa mogoče tudi ne eno zgodbo, tisto s pahorjem in hujšanjem. Ja, to je bilo potem tako. Če jim poveš. Ja, bom pojasnila, zato ker je bil to potem v nekem mediju tak naslov, da je nekdanji predsednik mogoče ne izpadel tako, kot je bilo v tisti situaciji, je bilo res šaljivo in čisto dobronamerno. Skratka, nekaj sem snemala v predsedniški palači, nevezano na predsednika, državno odlikovanja, ker smo delali nek prispevek na to temo. In je slučajno bil predsednik v palači, ni bil nikjer in sva se srečala na hodniku in je povabil na nek klepet in sva se pogovarjala o teku in sva primerjala čase in na krajše razdalje, no se tudi na dolge, seveda gre, podobno na kolesarjenju vat na kilo, greš v klanc lažje, seveda tudi tečeš, če imaš kakšno kilo manj. Jaz pa nisem ravno zelo drobna, nisem pač, ampak... No, to se bi ravno ne bi zdaj. Ne, ampak pa, to je dejstvo, za tekača, nisem, ker te najhitrejše, recimo slovenske tekačice na 10 kilometrov, ne vem, če imajo 50 kg, res iskreno. To je sicer zelo obširna tema, ob kateri jaz... Vem, da imaš močno mnenje, sem poslušala en podcast. Ampak ne bom o tem zdaj. No, in smo malo primerjala čase in mi je tako rekel, saj to je pač dobro, ampak če bi pa želeli, mogoče malo, ne vem, minuto dobiti, pa to pa kakšna kila dol bi pa, ne. In je bilo pa tako takoj v naslednjem trenutku je bilo, mislim, da je bila PR-ovka tam zraven, gospod predsednik, in pol se nisem nič slabega, seveda sva se razumela, nič ni slabega mislil, točno v tem športnem smislu je mislil in se z njim kompletno strinjava. Torej, z nekdanjim predsednikom sta zelo dobri odnosi. Nimava nikakršnega odnosa načeloma, razen pač tega, kakor se je pa zabavna anekdota. Ja, je zabavna. V bistvu sem ga nazadnje srečala na maratonu. Pozdraviva se, in ker smo včasih, seveda sem mu molela kot mlada novinarka, mikrofon pod usta, to je pa to, pa še vedno ga včasih pokličemo. Je mogoče še kakšna taka zgodba, ki ti je z terena ostala Neža Maurer. To je intervju, ki ga ne bom nikoli pozabila, ker je bila modrost na modrost in sem samo sedela in samo poslušala z odprtimi usti. Toliko so intervjuji ali pa neki pogovori z ljudmi, ki ti dajo bistveno več kot, ne vem, se mi zdi, da te napolnijo za 14 dni, 3 tedne, da potem lažje hodiš po tem svetu. In Neža Maurer mi je na številne stvari, na ženske v družbi, na končni fazi na vzgojo, na položaj pesništva,
Mislim, da sem jo imela enkrat nekaj pred 8. marcem, tako je bilo in sem jo veliko sprašvala na to, kako je bilo v njenem času biti pesnica. Ne vem, povedala mi je stvari, ki jih ne bom nikoli pozabila. Recimo, če se spomnim, sem jo vprašala, veliko je ona pisala iz ljubezni oziroma o ljubezni, veliko je v življenju tudi izgubila in sem jo vprašala, če je zanjo najmočnejše čustvo ljubezen in je rekla, ja, če bi to bilo sovraštvo, bi nas že zdavnaj ne bilo več, ne. In potem sem jo vprašala, če še ljubite in je rekla, ja, če ne bi pa že samomor naredila, je rekla. Ja, pač v bistvu je čustvo oziroma ljubezen nekaj, kar poganja svet. Kako pa je pri tebi z ljubeznijo? Ljubezni je vedno dovolj. Ja, jaz o stvarih, ki se tičejo zelo, zelo, zelo mene, zelo nerada javno govorim. Ampak ne morem reči, da mi manjka ljubezni, je pa ljubezni več vrst. Ja. Okay, zelo diplomatsko. Včasih mi uspe. Kaj pa sicer? No, takole sem razumela, da svoje dopuste pokoristiš bolj ali manj za aktivne stvari. Ja, zato, ker nisem tip človeka, ki bi prav dolgo uspel ležati na plaži. Ne. Mogoče pa ne. Tudi, ko ležim na plaži, si vedno zjutraj vzamem nekaj za šport. Mogoče je to, ne vem, sej verjetno to niti dobro. Mogoče bi mogla tudi malo pogledati vase, zakaj rabim ves čas nek drive, ves čas neko gibanje. Ampak sej mi uspe potem ležati na plaži, čez jutraj naredim nek trening ali nekaj. Mislim, sej so dnevi, ko sem freja, ne. Pa imaš slabo vest, če ne športaš? Ja, to je slabo. Pač to je neka vrsta odvisnosti in je verjetno prepletena tudi z nekimi motnjami hranjenja, ki sem jih v zgodnji, ali pa, mislim, ja, ki sem jih imela v zgodnjih 20-ih oziroma še prej, pri 18-ih, 19-ih, ki se mi potem zdi, da se ti to vleče celo življenje in potem sam kompenziraš in skušaš najti eno ravnovesje, da relativno kakovostno in normalno živiš. To je meni način, ni v redu, jaz temu rečem zloraba športa, ampak ne znam iz tega. Torej način, da lahko brez slabe vesti si tudi kaj, kar se tiče hrane, privoščim, se mi zdi. In to je bil prvi osnovni vzgib, po mojem, da sem povečala količino športa, je bil ta, da ohranjam neko vizualno podobo v teh okvirih, ki so meni okej. Potem pa s časom je to preraslo v nekaj, brez česar ne morem živeti in je večje od tega. Tako da zdaj grem res teč, zato ker to počnem rada, ne zato, ker moram skuriti krov. Si pa zelo lepo napeljala, no vendarle delaš v tem medijskem svetu, kjer je videz sploh pri ženskah še vedno zelo pomemben. Dostikrat tudi na glas kritiziraš to, poveš svoje mnenje. Kako sprejemaš to, da ta dvojna merila, mogoče ženske, moški v medijih, nesposobnost dostojnega staranja mogoče tudi, no? Ja, vem, kam me meriš, mislim si, no. Sej ne bi rekla, da je ta svet do moških, dobro, je malo manj krut, ampak da so povsem imuni na te stvari. Zagotovo ne. Jih v bistvu doseže mogoče na kaj drugega. Ne vem, na izpadanje las. Ja. Zdaj, sivina je menda šarmantna, pri ženskah pa to ni tako. Ja, so neke vrste dvojna merila, ne moramo se slepiti. Jaz vedno, mislim, mogoče zato, ker sem ženska, pa mogoče ni pravično, ampak rečem, da je biti ženska v tem svetu težje, tudi v medijskem svetu, konkurenca je večja. To je feminiziran poklic. Se mi zdi, da moški novinar pride v redakcijo in da potrebuje zelo, mislim, precej manj se dokazovati, da pride do neke točke. Jaz zmeraj rečem, novinar se postavi pred kamero, pa je Jacka, ne. In tudi, če kaj ne spelje tako, kot bi moral nihče. Mislim, se mi ne zdi, da se te stvari zamerijo tako, kot bi se ženski, a ne. Ženske so hitreje tarče kritik. Kar se tiče pa videza, ne, to je, kar se tiče profesionalnosti in dela. Kar se tiče videza, pa se mi, ne vem, mi seveda gojimo ta kult mladosti, mi smo ta družba in temu ne moremo ubežati, se mi zdi sploh. Zdaj je pa na vsakem posamezniku, se mi zdi, da so te odločitve o tem, koliko se popravljati, če sploh, res stvar vsakega posameznika, odločitev vsakega posameznika, jaz pa osebno nisem za to. A znotraj medijev pa ni pritiskov, da bi ti kdo namignil, ne vem,
da bi ti znotraj medijev namignili, da ne vem, so gube preveč izrazite. Si to že kdaj doživela? Ne. Kakšne posredne namige? Ja, mogoče je, da sem slišala iz režije, da je sprosti čelo, zato ker imaš gube. Ja, imam gube, ker nisem več stara 20 let. Jaz na ta način odreagiram. Še sreča, da jih imam. Tudi če si mislim, pa se pol še 2 dni sekiram, moj bog, jaz imam vsak dan več gub, ker pač bodimo realni, ne si vsi, ko se pogledamo v ogledalo, ne staramo se mi linearno menda, ampak pač kar naenkrat se ti zdi, da si se postaral. Jaz sem tudi to doživela, da se mi zdi, da sem iz neke, ne morem jih reči, mislim, mlade, ne, niti ne, kako se reče, dekleta, zagledala mlado žensko, zdaj že malo pač gledam v ogledalo skoraj, pač žensko v resnici v srednjih letih, to težko sprejmem, seveda. Nimam se za staro 38 let. Jaz sem ostala tam nekje pri 32 v svoji glavi, ampak dejstvo je, da se staram in poskušam razumeti, da so gube izkušnje, tudi če mi kakšna ni všeč, seveda mi ni, ne. Ampak fotografije ljudi, ki so se popravili, žensk, ki so se popravile, mi sporočajo, da je bolje imeti kako gubo več, kot se popravljati. Mislim, jaz imam to na ta način v glavi razpucano in v šali rečem svojim frendicam, če me kdaj prime, da si dam kakšen filer, dajte me prosim prvezati. Načeloma si proti, si za dostojno stanje. Ja, pač jaz sem, mislim, sploh ne skrivam tega, meni pač to ni lepo. Ne vem, lahko komu je, ampak meni ženske s filerji, botoksom in ne vem, meni pač to ni lepo. Kakšen pa tvoj odnos mogoče do lepotnih operacij? Od lepotne operacije nimam težav s tem, če so, mislim, a veste, ljudje imamo različne komplekse in če ti ena stvar, ki jo imaš, zavira, da bi ti bil srečen, ne vem, če je to nek nos, ki te dela nesrečnega, pa če imaš možnosti to popraviti pri nekom, ki je strokovnjak za to, ki tudi razume pač to psihološki vidik tega, absolutno nimam nič proti. Mislim, se je obraz vsak sam svoj nosi, ne. Se mi pa škoda zdi, v resnici nisem jaz proti, da se ljudje popravljajo, ampak se mi zdi res škoda videti lepe mlade punce, stare 23 let s filerji. Res se mi zdi to škoda. Mogoče je to prišlo tudi s temi socialnimi mediji, kako pa si ti s temi socialnimi mediji, z sledilci, všečki, koliko vrednosti daš temu? Kako se ti zdi, da je to mogoče razvrednotilo tudi naš poklic novinarski? Da ima že vsak svoj medij in je opinion maker oziroma ustvarjalec mnenja. Jaz imam Instagram pa Facebook, TikTok, jaz sem prestara, sploh ne razumem tega družbenega omrežja. Instagram imam ful rada. Rada pogledam ljudi, ki so mi blizu, jaz rada pogledam, ne vem, ko si ti hodila tam po Krku na svojem kaminu, in sem te spremljala in mi je bilo to super. Tako še par ljudi, ki so mi blizu, ki jih poznam. In na Instagram jaz kar veliko objavljam, ampak pa res priznam, da nikoli ne grem pogledat, kdo to lajka in koliko je lajkov, ker mi je načeloma vseeno, to je meni nek album. Več žal ne zbiram album, mislim, ne razvijam slik, čeprav bi si kdaj kakšno želela, ampak pač tam objavljam, in to je pač meni nek fotoalbum, nek zbir spominov, modern, digitalen. Facebook imam pa tako, se mi zdi, da ga je malo povozil čas. Se pa spomnim, da si kdaj glasno izrazila kakšno mnenje in potem so se ljudje užgali, če temu tako rečem. Ja, to pa ja, seveda. Volk se seveda vžiga na vse. Kako te pa ti komentarji ganejo, neznancev? Ne. Manica Janežič Ambrožič je enkrat, se spomnim, pač rekla v desku in zelo pametno, pač, da je osnovno pravilo nikoli ne beri, kaj pišejo o tebi. Mislim, res, seveda gremo vsi pol to prebrati, ne. Seveda sem šla tudi jaz kdaj, ampak zdaj pa v zadnjem času res tega ne delam, ker kolikor si človek misli, da ga to se ne dotakne ali pa prizadane, seveda te ne, sej nismo roboti, je pa tako, nikoli ne boš vsem všeč. Meni se zdi, da jaz jasno izražam svoje mnenja in ne zbiram tega, oziroma ne postavljam svojega mnenja z ozirom na to, kaj bo nekomu drugmu všeč in potem to vedno deli ljudi.
In ne moreš pričakovati, da se bodo vsi strinjali s tem, kar ti misliš. In to je tudi prav, ker mislijo vsi enako, ne misli nihče. Tako da. Zelo lepo. Zdaj opazujem, a so mi dve pozabili na en predmet? Ja, zato ker so v osnovi samo 3. Ta predmet je zelo povezan So v bistvu že o čemer smo malo prej govorili. Jaz sem prinesla puder, nisem prinesla parfuma, sem bila v dilemi. Ne gre za kozmetiko kot tako, ampak se mi zdi, da je sporočilo tega predmeta je, da mora vsaka ženska imeti nekaj, kar jo utrjuje v tej samozavesti kot žensko. In jaz nimam v svojem prostem času ogromno make-upa, ampak nikamor skoraj ne grem brez kančka pudra. In ko sem imela v življenju najmanj denarja, sem ga še vedno imela dovolj, pa sem ga imela zelo malo, sem ga še vedno imela dovolj za dober puder pa za en parfum. Pač jaz sem rajš lačna, kolikor grozno se to sliši. Oziroma rajš bi cel teden jedla samo suhe makarone, kot bila brez teh stvari. Ja, pač iskreno. Ker sem ravno, ko sem šla peš proti tebi, sem dobila en quote, Instagram, se sva spet tukaj, mi je poslala moja draga prijateljica, tudi Petra. Kako močno čustvo je parfum, zveš šele, ko ga čez dolga leta zavohaš nekje v množici. Pač to so stvari, ki so več od von je en od teh osnovnih zaznav. Cela paleta spominov je tako. To so te nehotni spomini. In je v bistvu tam je cela čarovnija življenja. Nič, Katarina, mi se počasi približujeva koncu najnega pogovora. Pa jaz vseeno za konec sem pripravila 3 naslove, čeprav tega ne bereš verjetno v medijih. Zakaj ne? Si rekla, da se izogibaš tega, da bi brala, ker si potem lahko ustvarjaš kakšno napačno mnenje. Komentarje name. O frizerju, o sebi. Zaradi tega, ker moram to vedno, ko nekje v neki reviji, kao Trač reviji, ki objavijo to mojo mami zelo navduši, ali pa oči, ali pa teto tudi. A se izrazujejo? Ne vem, če gredo pa kupiti revijo, ker ne vem pol, kje to konča, ampak jaz nimam tega doma, oni pa to kupijo. Se verjetno pol tudi gre nekam, dvomim, da kdo spravlja, da bi jaz vedela, ne. A pa je kdaj mogoče v tebi zaokrožil kakšen neresničen trač, da te mame klicala? Ne, to se jaz ne spomnim. Okay. Ne, po mojem. Mislim, me motke vzamejo, v bistvu je bilo. Mislim, bilo je, ko smo šle z Ines Kočar sankrat na Triglav in smo se tako v službi dogovorili in potem je bilo v eni od teh revij, da res sva bili sodelavki, pa sva čisto super odnosih, ampak ne, da bi se midve zdaj vsak dan družili. Je bilo kao njena prijateljica, s katero pogosto zaideta v hribe. Ne, samo enkrat sva bili, sicer bi si želeli večkrat, ampak bili sva samo enkrat. Pač to so te drobne stvari, ne pa nič kaj tacka, da bi bilo zdaj grozno. Ampak ti si kaj izbrskala? Ne, jaz sem pa pripravila potencialne naslove, ki bi mogoče lahko napovedali, kje bomo tebe videli v prihodnosti. Okay. Jaz bom prebrala, pa pokomentirala, če je možno, da bomo to kdaj brali od tebe. Okay. Tako malo kaj ena prerogba. Okay. Katarina Braniselj prevzela vodenje RTV, zavihtela se je na mesto odgovorne urednice. Moj bog. Si predstavljaš, da bi se to zgodilo? Nikoli si nisem predstavljala, oziroma nikoli si nisem želela biti urednica. Zdaj pa sem občasno. In če dalje manj si predstavljam, da bom voditeljca do konca življenja. Tudi zaradi tega, kar so prej omenjali. Zaradi tega, ker enkrat menda posebej lik gospodinje. Mislim, ne, bojim se tega. Ni prav, da se to zgodi. Imamo mi odlične voditeljce, ki niso več stare 20 let. Ampak zavedam se, da je ta medijski svet zelo krut in da tako kot te postavijo, te tudi lahko odrežejo vsak lastnik, sploh v komercialnem mediju, lahko mu ne odgovarjaš in te odreže zaradi dolžine las. In ima čist pravico do tega v končni fazi. Tako da tudi iz kariernega vidika se mi zdi, da je voditeljstvo en tak zelo je zahteven poklic,
ampak dnevno informativne oddaje je vendarle to rutina. Bodimo pošteni. Dnevno informativna oddaja je sicer razgibano, ampak je večino časa pisarniško delo. Spremljati moraš sicer vse, kar se dogaja, ampak je rutiniran poklic in glede na moj karakter. Ni nekaj, kar bi lahko počela v nedogled, verjetno. Tako da bila bi odgovorna urednica nečesa. Zakaj pa ne? Se veselimo. Res. Drugi naslov, ta je čisto izven kariere. Triatlonski podvig slovenske voditeljice podira vse osebne rekorde. Ja, zadnjič, ko so govorili, ste rekli, da plavaš in sem pomislila. Ja, učim se, nič ne plavam. Plavanje, kolesarjenje. Ja, zaenkrat se še samo utapljam. Ja, seveda. Plavanje je, menda, ne, saj vem, da je, vidim. Težko je in da osvojiš tehniko, verjetno, če se to učiš kot otrok, precej lažje, če pač greš star se te stvari učiti, je pa verjetno traja malo dlje, ne. Tako da ja, jaz zdaj se učim plavati in je izjemno naporno, ampak mogoče enkrat, ko se bom naučila plavati, glede na to, da tečem, ko pa kolesarim relativno solidno, lahko bi šla na triatlon, si to tudi želim. Mogoče si kdaj želim celo polovičnega Ironmana, ne vem pa, če bo to ravno podrlo. Ja, no, mislim, prvi bo zagotovo podrl osebni rekord, ker bo pač prvi, nobenega pred tem ne bo. Samo do konca je treba priti. Kar je težko. Ja, verjamem. Tretji naslov je pa takšne. Katarina Braniselj presenetila z izdajo knjižne uspešnice. Ne, to pa ne bi nikoli izdala knjige. Ne bi izdala knjige. Ne pišeš nič zase? Ne. Kar napišem, vidite, ker dam na Facebook. Vse, kar napišem, je kvečem na moja nedeljska premišljevanja na Facebooku. Do pisanja knjig imam pa strašno spoštovanje. Meni se zdi, da je izjemno težko napisati dobro knjigo in nikakor ne bi želela napisati slabe knjige in mislim, da jaz ne znam napisati dobre in upam, da se zdaj nisem zarekla, ampak da bom vedno imela to pamet, da je nešteto ljudi, ki znajo pisati bolje in da si ta svet zasluži dobre pisatelje in dobre knjige. Vsekakor je pa še veliko knjig za prebrati, ne? To te pa še čaka. Nikoli ne bom prišla do konca. Ja, Katarina, najlepša hvala, zelo sem vesela, da si se odzvala, da sva poklepetali, če se že tako ne dobiva na kavi. Ja, trajalo je 10 let. Upam, da zdaj ne bo trajalo 10 let. Skoraj 10, ne? Ja. Malo manj pa že. Želim ti res vse najboljše v karieri, v zasebnem življenju in res upam, da se večkrat vidimo. No. Tudi jaz. Hvala, Petra. To je bil Shopcast. Hvala, da ste bili z nami.